Življenje nas vodi po poti preobrazbe. Seveda takrat, ko se za to zavestno odločimo, v procesu sodelujemo in vadimo kot trening duha in telesa. V tej vadbi je meditacija nekaj samoumevnega. Meditacija nam pomaga presegati omejujoče okvirje in se povezati z virom. Naš skupni vir je zavest zemlje. Oglaševanje na preobrazbo z zemljo je odpiranje srca do nastajanja nove resničnosti. Odvija se z opuščanjem ovir in skupnim mreženjem. Meditacija je danes ena od nosilnih kvalitet preobrazbe za biti uglašen stanjem zavesti zemlje in osebnih sprememb. Sicer obstaja splošna podvrženost stresni frekvenci v sebi s kombinacijo motilcev pozornosti iz stresnega okolja. Danes je v ospredju potreba po varnosti in povezanosti s potencijali preobrazbe. Meditacija nam pomaga v skrbi zase za doseganje notranje varnosti, osredinjenosti in sodelovanjem z inteligenco zemlje. Postaja pomoč zase in za okolje, za zdravljenje in spodbujanje sprememb med nezavednim in zavednim, notranjim in zunanjim delom našega življenja. Razvijanje fokusa, osredotočenosti in ustvarjalnosti z večdimenzionalnim potencialom življenja je značilna rezultanta meditativne prakse. Meditacija pomaga, da se obrnemo navznoter. Zelo velike količine notranjih resursov preobrazbe se v skupni meditaciji sprostijo. Ko se stres toliko nabere, da preseže normalno vrednost, pride vedno do telesnih sporočil slabšanja počutja. Sproščanje stresa izvajamo na vseh ravneh. Poleg rekreacije, gibanja v naravi in mentalnega treninga odpravljanja kaosa v glavi, pomaga pri odpravljanju duševnega stresa tudi meditacija. Z meditacijo se najdejo poti, kako se stres ozavesti v globlih vzrokih svojega nastajanja, tudi kot prepoznavanje vplivov stresnega okolja, na katerega se priključimo z strahom. Meditacija odklaplja moteče vplive in povezuje z virom dobrega počutja. Meditacija je danes v pomoč pri doseganju notranjega fokusa. Ta pomaga pri razvoju zavesti za našo učinkovitost. Meditacije v skupini dajejo sinergijske učinke. Skupna meditacija preobrazba zemljo nas uglašuje na zavest enosti z zdravilnimi elementi, prebujejo se sinhrono med nami in planetarnim storom kot homeopatski impulzi zemlje. Posvetili se bomo aktualni fazi preobrazbe, z meditacijo poglobili zavedanje o procesu zdravljenja duše in se skupaj pogovorili o priložnostih za nova mreženja, povezovanja in soustvarjanja.